Rok Vilčnik, dobro dan in lepo pozdravljen tukaj v Salonu uporabnih umetnosti. Prejimaš Glazerjevo listino, ki jo pridodajaš preostalim nagradam, ki si jih že prijel. Kakšno je bilo tvoje občutje, ko si slišal, da si torej prejemnik Glazerjeve listine? Hvala Bog. Zahvalil sem se nebesom. Samo to? Ja, ja. Glazerjevo listino prejimaš za dramsko trilogijo, ameriška trilogija. Zakaj si izbral za prizorišče prav Ameriko? Je torej razlog skrit v besedah antagonista Cooperja v serumu Resnice, ki pravi, da se je najpomembnejša intelektualna revolucija zgodila v ZDA s sprejetjem ameriške ustave? To reče? Ja. Sem že pozabil. Ja, ne. To lik tako misli, seveda se moti. Amerika. Amerika je nekako vzorec vsega tega, kar živimo tudi tukaj na naših prostorih. Amerika je tisto, kar ves čas srkamo, absorbiramo. Amerika je tisto, po čemer se nekako zgledujemo. No, se zdaj ne več na nekem vojaškem ali pa bi rekli tudi kulturološkem smislu. Ampak ko da nam tisto nekaj, kar je tam v tej, seveda govorimo o Ameriki, Združenih državah Amerike, ko da nekaj tistega, kar je tam, nam zapoveduje, kako naj živimo. No, se v bistvu hoče o celemu svetu to zapovedovati, ampak najraje imamo tisto pop kulturo od tam. Resnica je, da nima več Slovenije kaj iskati. Zato sem pa napisal drame, ki se ne dogajajo tukaj. Tukaj kot dramatik nimaš kaj iskati, ne, to je to. V bistvu je Slovenija mrtvo področje za nas. Diktatura režiserjev. Če že kak tekst, če že kaka drama pride do koga, vsi primerjajo z, ne vem, z vrhunci svetovne dramatike, ko da pričakujejo drugega Čehova ali pa Ibsna, Šekspirja. Nekak ne dobiš priložnosti. Se ti zdi, da bolj uspevaš kot scenarist, recim? Da si tam imel več uspeha? Kot scenarist se preživljam. Zdaj pa uspeh, kaj je to uspeh? Uspeh je, ko napišeš dobro dramo, ko si zadovoljen s svojim delom. Ne? Pol uspeh je, če ti uprizorijo. Pa jaz že dolgo več ne računam na to, da včasih komu kaj pošleš, pa še to. Pol ni nekega haska, navadno ni odgovora. Mogoče enkrat na leto. Ostale uprizoritve so vezane nekako, ne vem, da ti kdo kaj naroči ali pa da se sam znajdeš pa napišeš kako mono zadevo, mono dramo, mono komedijo. Ne? Zato Amerika, ne? Kot nekakšna obljubljena država torej? Ja. Ameriške sanje in tako, koncept ameriških sanj? Sveti na Luni so je v bistvu drama, ki se lahko zgodi vse posod v zahodnem svetu. Ne? Lahko se v Nemčiji, Švedskem, tudi Španiji, Ameriki, tudi Južna Amerika. Ampak amerikanizirano sveta, še posebej pop kulture, je pač toliko široka, da me je najbrž to toliko okupiralo, da sem postavil v ta milje ameriški. Ta druga drama, Serum resnice, se ne da drugam premakniti. Ampak je tudi vse, ima vse parametre tega, kar se pri nas dogaja. Ne. In se sprašuje v bistvu o tem, kaj je sploh resnica. Ne. Ali tudi tisti, ki nam jo servirajo takšno, kot nam pač jo, če tudi sploh tisti vejo na koncu koncev, kaj je. In serum resnice v bistvu zato naslov, ker je serum kot neka droga, kot nekaj, kar te lahko opijani. Ne. Na koncu ti
ti tisti resnici, ki si jo stvaril, še sam verjameš. In to je najbrž najhujša iluzija. In pol to živijo mase. Ta tretja drama pa govori o menjavi spola. V bistvu, direktno, konkretno govori o menjavi spola. Prenesenem pomenu pa pomeni o zavedanju samega sebe, kar si in kar si lahko, če te okoliščine spremenijo. Ne. Glavni junak po nesreči postane, po nesrečni operaciji, po pomoti, postane ženska in poti nazaj ni več in se pač mora soočiti s tem. Ne. In je človek, ki je borec in ne popušča, zato se odloči za življenje. Ne. Ampak njegovo življenje se popolnoma obrne na glavo in iz stališča, da kjer v kakšnih okoliščinah je človek vse preživel. Ne. Na koncu tudi on najde v tem, kar od začetka, ko se mu to zgodilo, nikakor ni mogel biti. Ne. Tudi v tem najde zadovoljstvo. Ne. In to se mi zdi velika neka lepota človeka, da ga okoliščine, kolikor ga potrejo, koliko ga pač zlomijo, vedno najde pot ven, pa vedno hkrati najde v tistem, kar se mu je zgodilo, najde, sprejme to, najde neko, ko bi rekel, zadovoljstvo, srečo, ne vem. Torej, samo koliko smo, naši pragi se samo nižajo ali pa večajo. Naša zadovoljstva, potem, kar posegamo, se spreminjajo, ker če ti imaš službo pa delo, so tvoje želje večje, kot pa če nimaš. Ne? In če nimaš, si prisiljen v manjših stvareh najti zadovoljstvo. No, sicer niso vsi takšni, ne? Ampak takšnega junaka sem opisal. Zato mi je ta zelo ljub. Rok, v čem pa ti najdeš zadovoljstvo? V pisanju predvsem. Pa ob tem? V svojih otrocih. Tri imaš, ne? Ja, ne? Tri punce. Same punce, ne? Ja, ja. Se pravi, dekliška moč bi se temu rekla, ne? A lady's power. Ja, ja. Bi lahko rekel, da sta kritičnost in humor tvoja sopotnika? Ja, sigurno, ja. Tak se mi zdi, da je življenje polno humorja, polno smešnih situacij, polno ironije. Pa da je lažje, če sam sebi človek na tak način predstavi tudi svoje probleme. Kritičnost pa je, ja, najbrž vse te drame, tudi še posebej te v ameriški trilogiji, sem iz nekega vidika kritičnosti. Hotel sem osvetliti neke probleme. Ne? In najbrž je v vsakem pisatelju, ki resno misli, ta kritična nota. Ves čas nekaj razgaljamo. Sami sebi, drugim. Samo upam, da moja kritičnost, pa kakršnakoli kritičnost, od koga ne gre v poučnost, ne? Takrat malo zatežiš. No, in ta kritičen humor je prisoten seveda tudi pri Duletu Vavpotiču oziroma liku Duleta Vavpotiča. Kako so se ljudje odzivali nanj? Prisoten je bil tako vdaj nedeljskega lepega popodneva, pa v monodrami Kleščar in kasneje tudi kot mariborski hišnik v Mariborski vesti. Ustvarjali smo ga v bistvu trije. Matjaž Letin, režiser, in Aljoša Trnovšek, igralec. Začelo pa se je, ko sem napisal monodramo Kleščar, ne? In sem ustvaril ta lik, ki je pa zgleda že tako imel neko svojstveno širino, v katero se je dalo marsikaj zapakirati. Ne? In že ona dva, ko sta postavila monodramo takrat na oder, sta si kar dost privoščila. Ja? Ampak v bistvu v tej smeri, v tej moji smeri, ne? Tako da tu včasih je to je simbioza treh avtorjev, ko včasih po vsem tem, kar smo, ko se je pojavljal na nedeljskem popodnevu na RTV Slovenija, ko smo snemali te kratke video za Evropsko prestolnico kulture,
še kaj drugega. Ne? Včasih ne vem, ali sem jaz avtor teh besed, ali kdo drug, ali ne. Ampak v bistvu scenarij vedno prihaja od mene. Ne? Je pa to lik, ki so vsakokrat nekdo pove, joj, takšnega pa poznam. Ne? Kar je na nek način kompliment. Ne? Da je lik toliko živ, da je toliko suveren, ne? Da vedno spomni na nekoga v naši resnični okolici. Ampak seveda, ker je iz naše resnične okolice vzet tak Štajerc, socialni problem, ki pač po svoje gleda na svet in ga tudi komentira, pa po svoje skuša preživeti. Te komentarje bereš spodaj pod videom. Drugo pa ne, tako da bi nas dokontaktiral ali pa da bi kaj, ker smo tudi, je začinjeno včasih, ja, politično. Lotili smo se filozofije. Drugo leto bo pa tu res gužva. To bo eksplozija kulture bo. Resno vam povem. Ker dvakrat, no poleg Lenta mislim, no, je bilo dvakrat v življenju Maribora, da je bil Maribor res pun. Ne? In to je bilo takrat, ko je bil Hitler tu, pa ko je bil papež tu. Ne? Da drugo leto. Drugo leto bo pa celo leto tako, kot da sta Hitler pa papež vkup tukaj. To je pač komentar nekoga, ki si misli, da ima malo pogled, pa hkrati nima, ampak na nek način pove tiste tudi naše malo skrite, ne? Zlobne misli ali pa, ne. In zato ga imajo ljudje radi, ne, ampak včasih ga kdo preresno vzame, ne, in se je tudi zgodilo, da niso vedeli, da je to lik, ki je igran, ne. Se pa še posebej v dokumentarno igranem filmu Kleščar se to vidi, ne, da ne vejo, ne, da je, a kar je dobro, ne. Je v bistvu nekak predhodnik Borata, ne, na nek način. Kaj pa, ko ste snimali na ulici, recimo, ko je tudi pravzaprav Aljoša vključeval mimo jedoče, jih kaj spraševal, anketiral? Ja, sej, kako so reagirali? Imeli smo tudi incident, ko je bilo treba uiti praktično s kamero in z vsem. Ne? Tako da, se pravim, različno so reagirali, niso, ne, kar je, mi smo takrat, to je bila želja, da bi se ljudje sprostili, da ne bi, ljudje se spremenijo pred kamero itak, ne, ampak da še posebej pa se spremenijo, če je nekaj zrežiranega, če je nekaj postavljenega, ne? Hočejo biti nekaj drugega. Ne? In to se nam ni pogosto dogajalo. Ne? V glavnem je šlo vse samo po sebi, ljudje se niti niso kaj ozirali na to, da se snema, ampak mogoče je to najbolj ravno to bilo pomembno, da je on del njih. Ne? Takoj so ga vzeli za svojega. Ne? In se pravim, to je tisto, kar te vedno spomni na nekoga iz tvoje bližine, ja, iz tvoje okolice. Kar pa sem tudi jaz, ko sem pisal o tem liku, jaz sem točno vedel, kjer gostilno zahaja, ne, in sem povzel par likov iz tiste gostilne, s čem se ukvarja, kje se ukvarja, kam službo hodi, ne, ker sem pač absorbiral tisto, kaj okoli mene, skupaj s problemi njegovimi. To ni bilo edino sodelovanje, ne, z moškim delom družine Trnavšek, ne. Oče je sodeloval v monodrami Pavlek, ne, ki je bila prav tako nagrajena kot najboljša monodrama, če se ne motim, kaj ne. Ja, tisto je eno najlepši doživeti, moram reči, ko sem tudi režiral in sva s Petrom se tak povezala, od takrat sva velika prijatelja, pa ne samo to, že ko sem jaz dal ta tekst, je rekel, da to se samo vsedeš pa poveš. Ne? Sicer ni bilo tak, da smo pol naredila malo drugače, da je včasih tudi vstal. Ampak to je užitek, to je za mene tisto, kar je, ne vem, v umetniškem delovanju nekoga tak, kot je tak polni, kot je pomembno, da napišeš nekaj in potem narediš tisto sam z nekom, ki je popolnoma v vseh aspektih usposobljen, mogoče za Petra ni prava beseda, ampak na koncu konca, ne, ki je popolnoma primeren ali ne vem, kako bi rekel, za to. Kompatibilen, genialen. Vse to, ja, genialen.
In pol tako lepo vse hitro steče, ne? In že je predstava tu in že jo imajo ljudje radi. In ja, tudi na festivalu Monodraja na Ptuju je zmagala. In kaj še naj druga rečem o tem, ne? To je mogoče uspeh. Njihov ata pa je bil veliki, jako turno od Henklap. Pa lepko krispam ja, pa dišo je vsak dan, jako vina gova klet. Meni pa štrigla. Če prav razumem, Rok je bil potem, je bilo to besedilo spisano prav za Petra Trnavška? Ja, prav za njega je bilo spisano. Opazil sem ga pa ravno v filmu, v tem dokumentarno igranem filmu, ko je Aljoša igral Duleta Valpotiča. Se je Peter tako fino naštimal in pripravo in je bil ta njegov stric in ko sem ga jaz videl, to mi je bila tako žlahna osebica, da sem mu kar napisal Monodramo. Rok, napisal si tudi manifest za Novo Popevko. Na kaj pomisliš ob besedicah Nova Popevka? Pomislim na to, da še vedno ni to nekako širše po moji želji, da bi še več pesnikov delalo besedila za pesmi dan danes. Ne. Drugače pa to, kar smo mi naredili, je kar šlo nekako po tem slovenskem glasbenem svetu. Album je uspešen, ekipa sedaj nadaljuje z novim programom. Papir, ne? Govoriš o papirju, ne? O papirju, ja. Pravkar se dela nov program. Če bo vse po sreči, bo tudi druga plošča. V bistvu bomo nekako zdaj šli stran od te nove popevke, ker tu pač stvar se mora razvijati. Dodali bomo tudi druge inštrumente, elektriko je malo, kitaro, ne? Prej je bilo akustična, tudi bas je bil, kontrabas zdaj bo električen. Ne? V bistvu na nek način si bodo fantje, no, in punca, ne? Ana Bezjak, pevka, malo privoščili. Ampak glede samega tega gibanja pa je to bilo nekaj, tak se mi zdi, malo idealističnega, to, kar rabimo. In v želji, da bi pač se to tako gibanje malo razširilo, ampak ne toliko, da bi zdaj to bilo gibanje, pa da bi imeli ne vem kakšne pristaše. Ne, da malo odpre misli, da ne bo, da brez veze, da jamramo nad to produkcijo glasbeno slovensko, ampak da se tisti, ki zaradi tega, ker je to tak slabo, ravno zaradi tega odločijo, dajmo pa pomagati, pa da se kaj spremeni, pa napisati besedilo, pa se povezati z glasbeniki. Ne? Čeprav je res težko, ne? Ravno z to zadevo sem bolj spoznal tudi radijsko delovanje, še posebej komercialnih radijev in je to ni najboljša stvar, ker... Ma tu je prednost pred domačim, verjetno, ne? Ja, tu je pred domačim, pa težko je, kvalitetna glasba nekako ne prodre, če ravno niso tile sateliti RTV Slovenija, Val 202, ne, da ne, Murska Sobota, Koper, ki imajo, ti več vrtijo te glasbe, drugi pa ne, dosti, ne. Te, bi rekel, nekako pod narekovaj kvalitetnejše, malo zahtevnejše, ta beseda mi je bolj všeč, ne. Kar pa je včasih, za časa stare popevke, dost bilo bolj popularno in se je vrtelo. Ne. Pač smo, tu je spet ta amerikanizacija, tako se govori v ameriški trilogiji, prav to je to, ne, da smo te vzorce prenašamo, ne, in pol kopiramo in pol je to sveto. Neke raziskave, ki so jih naredili Američani, neke raziskave, ki so jih naredili Norvežani. Pri nas je specifičen prostor. Rok, če se povrneva tukaj nazaj na Novo Popevko in pa tvoje, bom rekla, osmišljanja slovenske glasbene scene, nova osmišljanja slovenske glasbene scene, začelo se nekako s Patetikom, pa se polno nadaljevalo z Papirjem, Plišem, če se ne motim, in Bilbika, ne? Bi rekel, da ste prevetrili nekako slovensko glasbeno sceno? To je res, ja. V enih projektih sem več vpleten, v drugih manj, ne? Nekje kot tekstopisec, tako kot pri Bilbi, pri Plišu tudi, ampak v bistvu smo to
vedno ena ekipa, en isti krog ljudi, ne, ki se pol malo vrti v teh zadevah. Razen patetiko, ki je nastal prej. Ne. Ja, pravijo, da smo. Ne. V bistvu mi to nekako imponira. Zdaj, ko smo se pred kratkim dobili z ekipo od papirja, ne, mi je všeč, kako so zadovoljni, ne, in ponosni, ne, da smo pustili en pečat in da smo malo razburkali to sceno. Ne. In meni se včasih zdi, da ne, ne, ampak vse ni prav tak razmišljati. Ne. Ker bi mogoče, ne vem, kaj bi rad več, se ni več od tega. Ne. Na koncu koncev pa preprosto z besedila, pa preprosto z glasbene podlage za neki hit je tudi pomembna. Ne. In če množica to sprejme, kaj boš, ne? Je del njih. Ne? In ne moremo pričakovati, ne? Svet je šel drugo pot, da bo vse tako, kot je bilo za časa stare popevke. Ne? Da se bo da sprejemale predvsem takšne z kvalitetnimi besedili, ki skoraj mejijo, ne vem, na poezijo in seveda z orkestralnimi skladbami, z orkestriranimi skladbami, kako se to reče. Zdaj je pač čas tehnologije, ne? Računalnikov. In to treba sprejeti. Ko si že pri računalnikih, Facebook in na družabno mreži zadnje čase, nekako vsak dan se znajde, skoraj vsak dan, pesem oziroma zapis, ne, na Facebooku oziroma na družabnem mrežju. Tvoj odnos do družabnih mrežij, do Facebooka, poezije na spletu? Facebook, nekaj časa sem rabil, da sem začel uporabljati ta Facebook. Ga osvojil. In pa še vedno vsake toliko grem dol, da se malo spočijem, zato ker me znervirajo vsi ti posti, ki jih čitam in niso dost pač seveda razlaga sveta na tisoč in en način. Drugače pa jaz objavljam pesmi. Ja. Pesmi so mi tista malo obstranska dejavnost, bi rekel, ne? Poezija. Ne? Na nek način in pol mi je Facebook super platforma, ja, hvala, na kateri jih sprobavam, na kateri, ne, ko da se soočam z, se soočam z bralcem, ne, dobro, s tistim krog prijateljev, ki jih imam na Facebooku, ne. Virtualnim bralcem pravzaprav, ne. Ja, ne, in sem celo tako daleč, da zdaj, ko pišem druge stvari, skopiram recimo en tekst na Facebook, pa ne objavim, ampak samo toliko, da dobim ta občutek, kot da so se besede in stavki soočili z bralci. In hitro najdem kaj, kar moram popraviti. Ne. To je zelo koristno, se mi zdi. Sem mislila, da imaš mogoče, da bo pa to nov manifest, 365 pesmi za vsak, ena za vsak nam leto. Ja, pa vse te stvari so že delali. Ja. Glede na to, kaj vse počneš, predvidevam, da 24 ur za te ni dovolj. Ne pišem dosti. Uro, dve, moče tri. Moče sem danes tri. Pa dosti je peglanja. Ne? Če imaš tekst, ko je zadeva napisana, pol še dosti dela na njej. Ne? In traja leto, dve. Zdaj danes naravno eno dramo spet delal, ko sem mislil, da sem jo že končal prejšnji teden. Ne? In traja dve leti zdaj nekako, da se dela. Ampak zdaj še samo konec. Čist ta zadnji konec me malo moti, ostalo pa sem že, se mi zdi popolno. Ampak ne vem, kako so drugi, ampak tako da vedno lahko nekaj popraviš, kar mogoče ni prav. Kaj trenutno počenjaš? Ena od stvari, za katero vem tudi jaz in kjer smo te tudi včeraj ulovili in kar se pripravlja, je predstava z društvom Hiša. A društvo Hiša so, aha. Ja, kjer se odpišuješ nekako kot scenarist in kot režiser, kaj ne? Pa kakšna ja, izkušnja je to? Ja, oni so zbrali ene zgodbe, jaz sem jih malo združil na tak rašomonski način, ne, da trije liki povejo isto dogodek iz vsaki svojega zornega kota. In oni so nekako, bi rekli, začetniki v tem predstavljanju besedila kakršnega koli že. In smo nekako malo to teatrsko obarvali z lučjo, z muziko in že ima malo več mohta. Ne? Ni samo golo predajanje zgodbe publiki, ampak ne, tudi igrajo. In v bistvu je fajn, je neka sprostitev v tem, da ne delaš profesionalci. Ne?
enih stvari ni, ne. Neka lahkota je... Zmrdovanja? Ne, zmrdovanja, neka lahkota je o tem, kako sprejemajo stvari. Seveda je vedno malo prisoten strah, ker niso profesionalci, ker kako ono, kako tretje, ne. Ampak glede tistega, ne, da pa toliko vejo o tem poslu, ne, in da pol ne popuščajo v enih stvarih in nikoli jih ne boš premaknil. Je. Sploh starejše generacije, verjetno, ne? Ja, tega ni, ne. Pa Ivanka je bila razočarana. Ja, v bistvu fantastična izkušnja, za katero sem sama hvaležna, no, tako kot društvo Hiša tudi. Kakopak je genij, ful prijetna osebnost, iznajdljiv, prilagodljiv, fantastično, no, skratka. Nas je kljub temu, no, prijetno presenetil. S koncentriranostjo, z prisotnostjo, z voljo. Mislim, fenomenalno je, no, sodelovati z njim, meni kot tudi drugim mladim, no, ki sodelujejo pri projektu Žive zgodbe. Posebna izkušnja v bistvu zate delo z Naturščki in pa tudi z otroško gledališko skupino, ki jo imaš na osnovni šoli, ja, Toneta Čufarja. Tile otroci te vedno vrnejo nazaj v čas, ko si bil ti tak idealist, ki si iskreno verjel v to, kar kaniš storiti v prihodnosti sam sabo. In spomnijo te pa na tak način, to mi je všeč, da te res spomnijo. Ne, ne da ti povejo, vidiš, takšen si bil. Ne. Mene spomnijo. Všeč mi je, da me spomnijo. Spomnijo me na to, da sem še vedno tak. Roko, sva se dogovarjala za intervju, si predlagal pekarno. Je to eden tvojih ljubših kotičkov v Mariboru? Ja, ker sem tam na koncu ulice doma. Kaj pa salon? To je nekako tak, da je retro zvušen. Salon je super. Se razvija, salon je poživitev za Maribor. Koncertna dejavnost, zdaj še vidim gledališko, so malo začeli. Likovna umetnost, vse sorte počnejo tu. Ne. In še posebej mi je všeč, da vse to lahko z ulice vidiš. Ker Mariboru manjka več teh domišljijskih kotičkov. Maribor ima domišljijo, jaz. Mogoče pa je prav ta kriza, pa to, da potegne to iz nas. Mogoče bi ta kazino še dalje deloval, pa bi Avstrijci hodili pa igrali na žetone. Pa mi nikoli ne imeli tu intervjuva, pa Papir ima naslednji teden koncert, bo predstavil prvič novi material. Vse je za nekaj dobro, že moja oma rekla. Rok Vilšnik, hvala lepa za ta tvoja razmišljanja, da si bil naš gost in veliko kreativnosti še naprej. Hvala. Roka Vilšnika, prejemnika glasbe.